Letošnji proračun občine Kočevje je bil sprejet na zadnji občinski seji v mesecu marcu. O višini in sestavi letega je spregovoril župan dr. Vladimir Prebilič. Naš proračun je najvišji proračun v zgodovini občine Kočevje in sicer 28,5 milijonov evrov. Moram tudi povedati, da je lansko letna realizacija, zdaj je to že podatek, ker je zaključni račun že na dnevnem redu te seje, je bila najvišja in rekordna, odkar imamo občino, uspeli smo realizirati 20 milijonov evrov. Velik del, skoraj polovica prihodkov proračuna, sestavljajo evropski projekti, še pove Prebilič. To je bistveno, namreč uspeva nam tudi v prihodnje uravnotežiti proračun občine na ta način, da so fiksni prihodki, to so tisti prihodki države, približno v polovici celotnega proračuna, kar pomeni, da občinska uprava uspe na trgu, se pravi na razpisih do države, do Evropske unije in tako naprej, uspe pridobiti še enkrat toliko sredstev, kot jih dobimo od države in to je bistveno. To pa tudi pomeni, da je ta del, 15 milijonov evrov, tisti denar, ki je rezerviran za investicije, za razvoj, medtem ko je v njih 15 milijonov rezerviranih bolj ali manj za delovanje vrtcev, šol, lokalne skupnosti in tako naprej. Skratka, nisem popolnoma nič pesimističen, ravno obratno, mislim, da dobro delamo v krizi, v kateri smo, ko država krči proračun vsako leto za približno 10%, smo mi uspeli vsako leto povečati proračun za 15%. In to je tisto, kar me navdaja z optimizmom. Moram tudi povedati, da z novo strukturo občinskega sveta ni problema, lepo delamo, se pogovarjamo med seboj, tako da z eno besedo sem resnično zadovoljen, ali če sem malo še ciničen, pravzaprav od prvič, odkar sem na tej funkciji župana, sem res rad župan, ker do zdaj je bilo to zelo naporno. Zdaj so se pa stvari res uredile in mislim, da dobro delamo. Župan občine Kočevje je še navedel, kateri večji projekti se v občini obetajo v letošnjem letu. Največji projekti so tisti projekti, ki so medobčinski projekti, se pravi, to je ta nesrečni vodovod, katerega sem prepričan, da bomo letos le začeli. To je vodovod Sodišnica Ribnica Kočevje. Mi smo vpeti še v drug vodovod, to je vodovod Suhe krajine. Oba projekta sta težka skoraj da 30 milijonov evrov. Se pravi, to je največji del. Potem pa imamo poleg tega multikulturni center v mestu Kočevje, se pravi kino dvorano, ki jo moramo letos zaključiti. Potem je tukaj Šeškov dom, ki ga zaključujemo prav tako letos. Potem imamo tukaj en kupenih investicij na jezero, to moram povedati, mi s turizmom mislimo resno. Začnemo graditi kamp, danes zjutraj so že počistili okolico, postavili bomo navtični center. Tako da večina stvari gre v smer spodbujanja turizma. Eden izmed glavnih projektov je pa tudi menjava javne razsvetljave. To je ravno, kar zdaj razpis zunaj se zaključuje čez 14 dni. Bomo izbrali izvajalca. To je pa projekt, ki je vreden skoraj milijon evrov in bomo imeli kompletno vso javno razsvetljavo v občini Kočevje bomo modernizirali, kar je 1500 svetilk in kandelabrov. To bo res en orang projekt. Zakaj gremo v njega? Ker so ogromni prihranki. Mi smo zračunali, ko bomo to zamenjali in to bo letos, bomo ustvarili vsako leto približno 100 tisoč evrov prihrankov iz naslova javne razsvetljave. Tako da to so bistveni poudarki. Letošnji kočevski proračun je vsekakor pohvalen za občino Kočevje, medtem ko je ribniški iz leta v leto nižji. Morda se v ribniški občinski upravi le manjka kakšen strokovnjak, ki bi znal izkoristiti mošnjo denarja, ki ga ponuja Evropa.